Ja, spet dve težke tekme ste za nami, težek vikend, tako da spet se nam ni šlo po načrtih. Mogel bi v bistvu odnesel vseh šest pik iz tega vikenda, tako kot iz prejšnjega. Tako da ja, tole tekmo smo začeli, smo dosti v redu, imeli smo v igro pod kontrolo, tekmo pod kontrolo, dali gol na penal. Vendar v drugi tretjini se nam je malo stavili, malo podrl sistem, oni so dvakrat zadeli nas s tem nekako ničel. Ja, spet ni šlo noter, tako da moramo popraviti tole realizacijo, ker z enim golom se težko zmagati. Lahko rečem, da je vikend bil spet negativen. Ne? Vsi smo si želeli, da dve tekme doma zmagali. Včeraj nam je na kap, sem nekako pač nam je uspelo zmagati. Doma smo vedeli, da je zelo težka tekma, ker vemo, da nam Lustenau ne ugaja, da nam Žilanski let v bistvu ni ugajal. Letos tudi v bistvu prej že dva poraza z njim, zdaj to tret, tako da ne vem, kaj ne trenutno, koliko tekem rečem.